Oh gosh, this is so bright. Prej, ko sem snimala, ko sem zaužila 6 mg leksorin, ne deluje. Zdaj bi morala že biti približno takole. Jaz sem ful utrujena, tako bolj počasi bi govorila in tako naprej. Ne? Prej je bila ura 10 do 9, zdaj je pa ene 16, 17 čez 9. To pomeni, da bi jaz že morala biti vsaj ful zaspana. Pa nisem. Tako da, ja, tabletom je bila odvzeta učinkovitost. Jaz sem tablete, ko sem jih dobila, sama tudi sprobala, zato da sem vedela, kaj dajem svojima psoma in to vedno naredim. In takrat so še delovale. Zdaj pa tega učinka ni več. A ne? Tudi na Filipu Pali je lepo delovali, enkrat, ko smo šli na izlet in sta bila skozi celo vožnjo zelo umirjena, ko smo prišli pa na cilj, sta bila pa dovolj igriva, da sta imela nekaj od tega izleta. A ne? Tako da, ja, včeraj je bil nekdo v mojem avtu, državno tožilstvo me ne jemlje resno, oni menijo, da sem da je vse to, kar navajam, plod moje domišljije, da haluciniram, da sem odvisnica od drog in prepovedanih drog. Nihče od njih me ni enkrat testiral, ne policija, no, nihče. Sem ponudila tudi svoji zdravnici, je tudi odklonila, je rekla, da mi verjame. Skratka, še zadnjič, ko sem bila v Golniku na kliniki, sem rekla zdravnici oziroma sestri, sem rekla, da so pač take in take trditve, a ne, strani policije in državnega tožilstva, in če me lahko oni med tem, ko mi jemljajo kri, še to preverijo. In rekla pač, da nimajo pooblastila, to naredijo, tako da ne morejo. Ne. Tako da, ja, jaz bom tukaj na tem mestu rekla, ne vem, državno tožilstvo, glede na to, da ste kršili zakon in policija, jaz od vas zahtevam, prosim, postopek, kako se izbrišejo vaše lažnive navedbe. A ne? Ker kamorkoli bom šla, se bo tisto, kar tiste laži, ki ste jih navedli, mi bojo sledile. A ne? In to je zelo dobra podlaga za policijo, karkoli se bo kaj zgodilo, pa bom jaz slučajno na napačnem kraju, na napačnem mestu, v napačnem času, bom jaz kriva, zato ker sem jemala droge, ali pa zato, ker ste vi rekli, da jih jaz jemljem, pa jih ne, a ne? Tako da lepo prosim v zakonskem določenem roku, da mi svetujete, kaj storim. Kolikor jaz poznam zakone, bi morala vse to vas kazensko ovaditi, vključno s policijo, ki je izdala tako kvazi poročilo. In pa tudi varuhinjo. Varuhinja ni nič naredila in je celo podprla vaše poročilo. Tako da jaz bom tole poslala vsem trem inštitucijam, policiji, varuhini in vam državno tožilstvo. Od vas pa pričakujem, da boste vsaj enkrat ravnali, se držali zakona, ker očitno zakoni ne veljajo za vse nas, ne? Pa da boste korektni in profesionalni po svojem delu. Zato vas davkoplačevalci plačujemo, a ne? Hvala lepa za pozornost.